Za lažje razvrščanje in pošiljanje pisem in paketov so državne poštne službe razvile sistem poštnih številk. V Sloveniji ima poštno številko vsak večji kraj. Svojo pa imajo tudi večje podjetja in organizacije. Slovenske poštne številke so sestavljene iz štirih števk. Od teh so prve števke določene glede na geografsko regijo naslovnika. Poštne številke Ljubljanske regije se tako začnejo z 1, Mariborske z 2, Celjske s 3, Kranjske s 4, Novogoriške s 5, Koprske 6, Novomeške z 8 in Pomurske z 9. Žalec je občinsko središče in sosednja občina Celja. Tako se njegova poštna številka gotovo začne številko 3. Natančna pa je 3310.